mi ne delimo vlad med leve in desne, ampak med učinkovite in neučinkovite, uspešne in neuspešne. V tem trenutku pač ocenjujemo, da vlada ne sprovaja politike, katere rezultati bi bili učinkoviti v smeri izboljšanja gospodarskega stanja. Z kolegi iz SDS smo ugotovili, da imamo mnogo skupnih pogledov na trenutne razmere. Gospodarska zbornica pa ocenjuje, da bi bil v tem trenutku najpomembnejši ukrep za izhod iz krize bistveno povečanje izvoza, kajti ne računamo na dinamično rast domačega slovenskega povpraševanja. Tudi sam sodim, da je to zelo pomembno, vendar v tem trenutku sodim, da ni niti virov, niti pripravljenosti določenih projektov, ki bi na kratek rok lahko bistveno povečal obseg notranjega slovenskega povpraševanja. Skratka, Slovenija ima to srečo, da živi v Evropi in da nas obkrožajo države, ki so že presegle to razvojno krizo in da je mnogo naših slovenskih, predvsem izvoznih podjetij, ki so se uspešno navezali na ta gospodarstva in imajo naročil v izobilju, tako da ne beležijo več krize. Eden od resnejših ali pa najresnejših slovenskih problemov je tudi likvidnost. Sodimo, da ta paket zakonov, ki je bil pred kratkim v obravnavi v parlamentu, ni tista prava stvar, ki bo razrešila problematiko likvidnosti, kajti v slovenskem prostoru imamo nek vakuum, nek gap, torej pomanjkanje plačilne sposobnosti ni vprašanje plačevati, hoteti ali ne hoteti plačevati, ampak enostavno ta plačilna sposobnost je posledica dejstva, da se je zgodilo to, kar se je zgodilo, kar pomeni, da denarja na trgu ni. Strinjali smo se, da zaradi časa, kakršen je, ne obstaja nek velik optimizem za to, da bi lahko v Sloveniji še v tem mandatu izdelali neko celovito strategijo za to, kako naprej, ampak kljub temu, in to smo se tudi strinjali, nima smisla čakati križem rok na to, kaj bo. Je treba narediti tisto, kar je pač možno. V Slovenski demokratski stranki na nek način pričakujemo, da ti ukrepi, ki jih bomo vložili in predložili v prihodnjih tednih, ne bodo naleteli na podoben odnos parlamentarne večine kot prvi trije protikrizni paketi. Tudi čas je zdaj pokazal, da bi sprejetje marsikaterega od teh ukrepov situacijo naredilo drugačno in bili danes v bistveno boljši poziciji. Skratka, računamo na to, da bo odmevnost in posluh nekih konkretnih predlogov odvisen od tega, kakšni ti predlogi so, ne pa od tega, kdo jih daje. Na kateri voz bo Slovenija skupaj z Evropsko unijo sedla, ko gre za predvidene reforme v območju evra. To je zdaj dilema. Zadnji vikend je bil politični vrh v organizaciji Evropske ljudske stranke v Helsinkih, kjer je bil na nek način z določenimi kompromisi ta tako imenovani francosko-nemški predlog posvojen. Tudi na naši spletni strani imate usklajena stališča, ki so bila tam sprejeta in to so v glavnem tudi stališča vodstev ključnih evropskih institucij, komisije, parlamenta in Evropskega sveta. In tukaj gre za smer finančne stabilnosti, gospodarske rasti in ustvarjanja novih delovnih mest. Vendar je bil ob tem v Atenah tudi sestanek socialistične skupine, kamor spada naša največja vladna stranka, in tam so se pa zavzeli za drugačen vlak. Za vlak, ki je bolj toleranten do finančne nediscipline, za vlak, ki omogoča še nadaljne financiranje razkošne javne porabe tudi z zadolževanjem. In za vlak je pravzaprav pripeljal tudi državo, v kateri so sprejeli ta stališča tam, kamor je, to je Grčija. Je treba pri teh besedah, velikih besedah o strategijah in o hitrih vlakih in tako naprej upoštevati tudi realnost. Nič nam ne pomaga priseganje na reforme, če ni konkretnih ukrepov, ki iz tega pač nekaj naredijo. Zadnji 2 leti sta pač omogočili
veliko primerjav med ukrepi, ki jih je sprejemala ali pa ki jih Slovenija ni sprejemala, in med tem, kaj so delale druge evropske države. In danes smo pač bistveno drugje, kot smo bili nekaj let nazaj.